Moja naloga je bila pravzaprav zelo težka, po drugi strani pa zelo lahka. Lahka zato, ker so zgodbe presegle scenarij, presegle so predstave, ki so tako iskrene, neposredne in nepoznane, da je bilo pravzaprav se film sam pravzaprav zložil neko dramaturško, pretresljivo celoto. Težko pa zaradi tega, ker so bile zgodbe mnogo bolj obširne, da jih je obstajalo mnogo več, je pravzaprav največji problem ta etična selekcija, kaj dati v filmu, kaj ne. Ne. In konec koncev je bila rešitev oziroma odgovor v etiki, to se pravi, da mora biti v filmu tisti, ki več ne morejo govoriti, to se pravi tisti, ki so za Slovenijo padli, ali pa tisti, ki so bili težko ranjeni. Tako da je bil v psihološkem smislu film zelo težko, v izvedbenem pa niti ne, ker sem imel odlično podporo v fenomenalni ekipi, tako direktorja fotografije, gospoda Rada Likovna, producenta Georgea Legana, pa tudi vseh ostalih, ki so pri tem filmu sodelovali. Ta dokumentarni film je za nas pomemben predvsem zato, ker v njem nastopajo tisti, kateri so neposredno sodelovali v bojnih spopadih, ki so takrat nosili orožje in ki so takrat dobesedno tudi krvaveli. In to spoznanje je tisto, kar morajo prenesti tudi na mlade rodove, da povedo, kaj je vojna in kakšne grozote predstavlja. Ravno na današnji dan, ko doživljamo predpremiero tega filma, smo se leta 1991 takratni pripadniki stalne sestave teritorialne obrambe pripravljali, da naslednji dan, to je 20. novembra, prisežemo novi državi. In seveda ta film je namenjen tudi tistemu času in tistim ljudem, ki so takrat prvič prisegli svoji novi državi in svoji domovini. Film, ki smo si ga lahko danes ogledali, je zelo pomemben zaradi tega, ker dejansko prikazuje to, kar se je dogajalo pred 30 in več leti, ko so naši miličniki takratni ali takratni teritorialci seveda se uprli agresiji Jugoslovanske ljudske armade in zvezni policiji, ki je želela zasesti mejne prehode. To je prvi film, ki prikazuje malega človeka, tiste, ki so resnično imeli pri sebi orožje, ki so se spopadali in prikazano je tudi to, kako so umirali naši policisti in teritorialci, kako je bilo z ranjenimi in kako je tudi kasneje država slabo poskrbela za nekatere. To je tudi priložnost, ki bo film predstavljen 23. novembra na televiziji Slovenije. Namreč to se upada za našo obeležitvijo 1. decembra, ko imamo praznik v zvezi z akcijo Sever. Ta akcija Sever je veliko pokazala leta 1989, da je milica sposobna braniti Slovenijo in zagotavljati javni red in varnost v Republiki Sloveniji. Tudi k temu je ta prispevek zelo pomemben.